pripravami sem lahko zelo zadovoljen, uspelo nam je realizirati načrt dela. Odigrali smo kar 9 pripravljalnih tekem, kjer smo dobili veliko povratnih informacij, kje so naše prednosti, hkrati pa tudi, kje moramo še malo večji poudarek dati. Kot novinec v prvi ligi nam je primarni cilj uveljavitev na tem nivoju tekmovanja, sekundarni cilj pa nam je uveljavljanje tudi mladih igralcev, ki so naš lastni produkt. Vemo, da nas čaka veliko težkega dela, a hkrati se veselimo izzivov.